No, ki jo zdaj mi preznovalo 18, treba zmeniti za datum, pa lokacijo, pa kaj treba nabaviti, ne? Kaj to za pijačo misliš? Pa ne, sam pijača, stari, ne vem, ti nič ne ješ, ne, hrana? Pa dej, kasteč, nej! Pa dej, nas jela tudi neke prigrizke, smoki kupimo, lahko tudi kaj spečemo. Ja, v bistvu imam kar žara, ne? Ne vem, magar čevapčiče, ražniče, a pa le, magar si pice, naročimo, ne? Pa dej, to se bomo itak že sprot zmenili. Zdaj prvo razmislimo, kaj bomo pil, pa kaj bojo drugi pil, ne? A zdaj smo še zdirčni, kaj, lej, vsak si vzel, kaj bo paše, pa to. Dej, pojmo naš trgovino, ki si itak ne moramo nad zmeniti. Matej! Ja, ti reči ne znam! Mi so glup, da se je stari, ej. Matej, kaj se sekiraš? No, itak si 18. Ja, 18, stari, pa ti si sam, ti dobro, staj, kako je zelo nekako. Vsi polnoletni na zdravje! Matej, bejš ti stran, ti nis znaš, ej. Ja, super, fajno. Ne tako napit, ali kak? Čati mi povada, no? Prijavo zaradi preglasne glasbe in ker je ura že več kot 11, potem takim kršite javni red in mer. Za kar pa je kazen v višini 250 evrov. Koliko ste pa stari? Dan sem bil 18. No, odlično, torej si lahko sami plačate kazen. Prosim, če popiše tole. Sami boljše. Dio.